Kaj bi nekomu rekel, ker recimo zdaj sva se dost pogovarjala v depresiji ali pa o nezadovoljstvu, ne? Pa tole posluša, mogoče kaj je prvi korak, ki bi ga vi lahko predlagal, pa bi najbolj koristil na dolgi rok? Tako neka taka kratka, kratek začetek. V dve smeri bi šlo moje razmišljanje. Ne? In sicer depresija je v glavnem posledica neurejenih odnosov, v katerih živimo. Ne posledica tega, da imamo malo nižjo plačo, kot bi si želeli, pa malo manjši avto, pa ne vem kaj. Ne? Depresija temelji v osnovi na naši manjši ali pa nezmožnosti, da bi učinkovito upravljali osebne odnose, ki nam veliko pomenijo. Velja tudi z odnos samega s seboj in z našimi bližnjimi in pol širšimi in tako naprej. To je prva stvar, torej iskati pot ven iz depresije preko odnosov, ne? Kar je izjemno težko. Ne? In druga stvar, ki jo pa vedno brez sramu povem zelo, zelo naravnost, da brez da dvignemo rit, ne? To je moj slogan življenjski, moj dvigni rit. Ne? Brez da v bistvu svojim vedenjem ne, v določenih okoliščinah, ki so lahko strašljivo težke, ne začnemo iskati razlogov in načinov, kako bomo prišli do tistih ciljev, ki si jih želimo ne, in ki so možni, seveda, ne, so možni, ne, nimamo šans. Nimamo šans. Mi prihajajo ravno z vidika tudi te svobode in zdaj te depresije, take primiri iz moje prakse, ne, Enkrat je bil en gospod, ki je pršel zbit, potrt, uničen. Ne? Kaj je bila njegova zgodba? Ne? Ženo sta imela dva otroka in je umrla. Je umrla in je bil už totalen šok za njega. Se ni dobro, ni se mogel nikakor pobrati. No? Ampak vendarle so ga prijatelji toliko spravili k sebi, z ženo pokojno sta zelo rada plesala, sta hodila plesat, ne, in sta ga, pejdi plesat, pejdi z nami plesat, vedno je nekdo, ki rabi še partnerje, prišel brez in tako naprej, in je šel po nekaj letih plesat, ne, in je začel plesat, in je spoznal eno gospo, eno soplesavko, in sta se navezala, začela oblikovati stik in tako naprej, in prišel do tega, da je jo povabil domov. Je povabil domov, jo predstavil otrokom in tako naprej, in so sedeli za mizo in ona se je zvrnila od mize, je imela možgansko krvavito, umrla v tistem trenutku. Tako. In seveda, ta gospod je prišel s pritožbo, da vsakega, ki bo imel v življenju rad, bo umrl. Ne? Prišel je pa po enem zelo zanimivem dogodku. Ne? Mislim, da ko so pokopali to drugo njegovo to ljubezen, ne? Praktično po pogrebu se je ulegel v posteljo in ni več ustal. Imel dva otroka. V tem obdobju sta bila stara, prvi razredi osnovne šole, ne, 10, 11, 12 let. Ne. Dva otroka je imel in je po enem tednu tega njegovega ležanja v kauču, zjutraj sliši zvodi ura, zakliče njuna imena, ne ustanta, pravi se in sliši, ko se odpravljata v šolo in tako naprej. In preden sta šla v šolo, prideta k njemu v sobo in je mislil, sta prišla dati ljubčka za iti v šolo, ne. In se uležeta en na levo, en na desno stran. Prejom, je ura, bo treba iti v šolo, ne? In pol je rekel mlajši od teh otrok. Je rekel, veš kaj, je rekel, če si se ti odločil, da boš crknul, ne? Pa bova še midva, bova se ulegla tukaj, pa bova še midva. In takrat je on dvignul rit. Ne? Ta stavek je bil budnica za njega, je dvignul rit, je poklical in je dvignul rit in niti slučajno, da mu je bilo lahko. Ne? Kaj do ljudi reči, jo, ti tako, ko govori, zgleda lahko. Ni. Ni lahko. Ne? Živeti v takih razmirah, najti smisel v takih razmirah in tako naprej, je najdel način življenja, da je lahko vstal, da se je lahko premaknul in je sfuro brez zdravil. Daleč od tega, da je bilo to njegovo življenje lahko, daleč od tega, da so njegovi strahovi, negotovosti, dvomi izpuhteli, ma je funkcionalno živel v veliki bolečini in je izbral življenje. Je izbral življenje
In je v nekaj mesecih je zafunkcioniral vsaj kot oče. Vsaj kot oče. Da je otrokom ponudil funkcionalno družino. To je bila njegova izbira, to je bila njegova svoboda in to je bil njegov dejansko odmik od depresije. Ne, zato je pomembno razumeti, ne, da vprašanje, kakšno katastrofo bi zdravila naredila v tistem trenutku za njegovo duševno zdravje in tudi sposobnost biti oče potem. Ne, razumeti, kaj se dogaja. Se on bi lahko skuhal zajtrk, on bi lahko zbudil otroke pol. Ne. Vprašanje, kaj bi se dogajalo v tej družini z vsemi tremi skupaj. No, ne moram reči samo z otroki, ne, ampak z vsemi tremi skupaj, ne, če ne bi on tega sprejel. Ne. Tako da tisti, ki smo svojci ljudi, ki utegnejo med težave z depresijo in tako naprej, dajmo jih aktivirati, dajmo jim pomagati, da dvignejo rit, da dobijo kondicijo, da začnejo urejati odnose in tako naprej. Ne s tem, da jim solimo pamet, ampak da jim pomagamo, da vstanejo, da grejo med ljudi, da se začnejo pogovarjati. Je težko, je praktično nič težjega. Ne? Tako nekdo, ki bi bil, ne vem, dvakrat pretežek in bi si dal za cilj, da bo pretekl maraton. Praktično reč nedosegljiv cilj, pa da bi si jaz odločil, da bom splezal na Mount Everest. Se mi zdi nepredstavljivo, ki ne grem skoraj na Triglav. Ne? In se zdi nemogoče, si obupan. Je pa to povezano s tem, boš živ ali ne boš, ne? Če greš na Mount Everest. Ne? Kako to? Ne? Ali pa nekdo potem reče, trže vse v tebi, ne? Samo ljudje, ki namenoma dam te besedne zveze, ne, ki se odločijo in za odgovornost, to, kar se uporablja danes, ne, in za svobodo, ne, v bistvu ne zato, ker je lahko, ampak ker je prav, ker to njihova odločitev, da bojo vzeli življenje v svoje roke. Maže vzeti življenje v svoje roke ne pomeni, da bom jaz okoliščine spremenil, ampak da bom jaz v kakršnih okoliščinah bodo, ne, v bistvu naredil tisto, kar bo dobro zame, za skupno, za bližnje in tako naprej. Ja, dela tisto, kar je dobro, v trenutku, kjer si. Tako.